我叫啊。Thank you.
Da. Ode niži, po svoje činu. Da. Ti boš prišel nekod za kardinala, ne se bat, ne. Bog se vidi, ti si priden, ni do benga problema. Alex, kaj si ti danes za maškaro? Kaj si ti za posta kruška? Spider-Man je Spider-Man. Kako je pa tebi ime? Lina. Lina, kaj si ti danes? Yeah.
Počasi vabimo vse, da se, da se zberejo pod predodrom, zaradi tega, ker bomo vabili na oder samo tiste maske, ki jih bomo poklicali. Vas je namreč zelo veliko in je danes nevarnost, da se oder zruši. Zaradi tega bomo povabili najprej na oder samo določene maske. Poglejte, če ste to, kar bom poklicala in pridite na oder. Najprej na oder vabim klovne. Vsi klovni, ki ste z zelenimi lasuljami, barvastimi lasuljami, z rdečimi klobučki ali zelenimi klobučki, naj se mi pridružijo tu na odru. To ne velja samo za otroke, tudi odrasli lahko pridejo. Evo, mi se bomo primili tu na roke in bomo čakali, da pridejo vsi klovni na oder. Kako je tebi ime? Maša je čudovit klovn, a bomo malo dali aplavz za Mašo. Thank you.
odra, da bomo imeli tu prostor, da povabimo nagrajene na odr. Tako. Thank you.
Zeta. Čestitamo. Ajde, aplauz.